Center lokalnih umetnosti Lokalc predstavlja umetniške in rokodelske izdelke svojih članov in članic galerije TIT. Svoj program bodo letos podkrepili z mesečnimi razstavami. Na februarski, ki nosi naslov Likovni pobirki, se predstavlja likovna ustvarjalka in pedagoginja Jasmina Čelan. Torej, na tej mini pregledni razstavci predstavljam eno široko paleto likovnih praks, s katerimi se ukvarjam. In sicer zajema obdobje ta razstavca približno 10 let nazaj, od približno 10 let starih pa do par svežih. Jasmina Čelan pri svojem delu veliko preizkuša različne tehnike, k temu jo vodi. Želja po eksperimentiranju in pač tista radovednost, kaj bo nastalo z določeno tehniko in postopki, ne. Pestrost uporabe različnih likovnih tehnik je na ogled tudi na razstavi Likovni pobirki. Tukaj so slikarske tehnike, kot akril na platno, pa na lesu, pa mešano tehniko s kolažem, pa kolaž, pa potem grafične tehnike, kolografijo, linorez, slepi tisk in tudi nekaj fotografij pravzaprav je na razstavi. Slogovno se likovna dela gibljajo med stilizirano figuraliko in geometrijsko abstrakcijo. Ja, motivika pa je zelo široka, no. Navdihuje me človeška figura, portret, živali, narava in pa tudi geometrija oziroma bolj natančna geometrijska abstrakcija. Jasmina Čelan živi in dela v Postojni. Je članica Društva likovnih ustvarjalcev Postojna in Društva Lokalc. Svoja dela je predstavila na več samostojnih razstavah ter mnogih skupinskih razstavah v okviru Društva likovnih ustvarjalcev. Predstavila se je tudi na več državnih razstavah Javnega sklada za kulturne dejavnosti po vsej Sloveniji in v Avstriji. Ja, prej sem bolj kampanjsko ustvarila, dokler sem hodila še v službo, zdaj sem pa v pokoju in dopoldne sem gospodinja, popoldne pa ustvarjalka.